Nina Pušlar, o njej lahko same lepe stvari povem. Ninči je en tak sonček, pozitivček. Super. Super sestra. Nežna, prijetna, krhka, ko gre za glasbo, ko gre za njeno kariero, zelo odločna. Sem Nina Pušlar, zapela bom Lahko noč Pirano od Alenke Anike Horvat. Ves čas je hotla pet, imela je zelo dober posluh, vse, kar je zapela, je bilo res dober. Tako da začeli se potem pa na bitki talentov nek tak preboj medijski. No. Na koncu večera prižgejo nebo nad Piranom zaspanim. Kot zvezda to temno odejo, ogrnejo ga še za eno noč. Nikoli ne bom pozabil njenega nastopa. Pozabil sem, kaj je točno pela, ampak vem, da je prišla v studio, se postavila zraven klavirja, odpela, kar je pač nameravala. Mi smo vsi molčali, ker se ne spodobi komentira, dokler so kandidati v studiju. Čekali smo, da gre ven iz studija in potem se je kar usulo iz nas. Ker je bila tako zelo do tistega trenutka najmočnejša, najbolj prepričljiva kandidatka. Drobna deklica, mislim, da je bila stara 16 let, ki pride s takim glasom, da enostavno se studio zatrese in smo, nismo vedeli, ampak slutili smo, da je prišla v naš studio naša bodoča zvezda slovenske zabavne glasbe in očitno se nismo zmotili. Lahko noč, temne ulice. Spomnim se, da sem bil doma in da sem gledal bitko talentov v Marjetovi oddaji in sem rekel, kva pa je to za napunca? Ona je šla tja, ne? Zelo dobro nastopala, ljudje so imeli zelo radi, a ne? Na koncu je tudi zmagala, ne? Ampak tam si v bistvu dosegel neko medijsko prepoznavnost. Bil si pa praktično čist na začetku, ne? A Nina se je znašla. Prvo skladbo z naslovom Ni ona je zanjo napisal Matjaž Vlašič. S pomočjo številnih prijateljev in sodelavcev ji je uspelo izoblikovati svojstven slog, s katerim se je trdno usidrala med stalne zvezde slovenskega popa. Super punca, odličen vokal, pa še ena odlična stvar je pa nej, da ne razmišlja samo o estradi v smislu slikanja, kako bo lepa, kako bo to, ampak resnično veliko dela na sebi. Zmeraj se mi zdi fino, da je Nina nekako naša, tako to čutim. In zelo, zelo sem vesel, da se je dobro znašla v tem skoraj da zverenjaku. Ker to ni tako preprosto. Zmagaš na bitki talentov, dobro, pa potem... Teboj mi je tako lepo, samo vlak sem nebo. S tabo upam si vse, lahko sem srce. Ko sem se zavedel, da sem sam, pred očmi zagledal sem lik poznan. Bila si ti, ljubezen in šolski dni. Enkrat, ko se je sprostila, ne, to kar zalaufali in v bistvu takrat, ko smo mi z njo naredili to transformacijo, ko smo jo pobarvali na oranžno in frfru in na Emi, ne, se je takrat v bistvu premierno pokazala v novi podobi, je pa sam zrasla. Že leto dni po zmagi v bitki talentov je Nina izdala svoj prvenec in ga poimenovala po sebi. Na to sta išli še plošči Srečeno srce in Med vrsticami. Postala je stalna znanka slovenskih glasbenih festivalov, a ostala preprosto dekle, ki se dobro znajde tudi v vlogi tete bratovim polčkom. Ja, moram jo pa zelo pohvaliti, no, zaradi tega, ker je pa res super teta. Predvsem na začetku, no... Mi je ful pomagala, oziroma nama je ful pomagala. Je bila ves čas prisotna, tako da, ja, hvala, no, za pomoč. Kdo še verjame? Kdo še verjame? V besede obljube in daj pa taj dobre ljudi. Rada bi, da še nekdo misli na me. Da mu prva so misl, ko stane.
stvari. Kdo še verjame?